Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in spoštovane gledalke. Upam, da ste se uspešno izognili trenutnemu izbruhu sezonske gripe, sicer pa verjamem, da so vam še kako prav prišle vse informacije na to temo, ki ste jih lahko izvedeli v naši prvi oddaji Halo zdravnik. Nocoj pa se bomo posvetili negi novorojenčka in dojenju. Tudi danes nas boste lahko tekom oddaje v živo poklicali v studio in moji gostji na to temo zastavili kakšno vprašanje. Na klepet sem namreč povabila gospo primariko Andrejo Tekavc-Golob, doktorico medicine, specialistko pediatrije z oddelka za neonatologijo UKC Maribor. Dober večer. Dober večer. Zelo sem vesela, da ste se odzvali povabilu in da bo današnja oddaja zagotovo zelo prijazno obarvana. Pa če dovolite za začetek morda kar vprašanje, ali je priprava nosečnice na porod in prihod novega družinskega člana pomembna in zakaj? Seveda je pomembna. Prav je, da se bodoči starši tudi psihično pripravljajo na novega družinskega člana, s tem, da obiščejo morda šolo za starše, tudi zdaj so možnosti raznolike, obstaja joga za nosečnice, obstajajo priprave za nosečnice, s tem se nekako bodoči starši pripravljajo psihično pripravljajo na tega novega družinskega člana. Ja, omenili ste šolo za starše, ki jo organizirate tudi v sklopu Univerzitetnega kliničnega centra Maribor, je tako? Ja, že več kot 20 let poteka v našem Univerzitetnem kliničnem centru šola za starše. V njej tudi predavam. Skupaj s kolegom sva letos tudi izdala ponatis in popravljeno knjižico Novorojenček. To je vsebina predavanj, ki jih imamo v šoli za starše. Moram reči, da je obisk iz leta v leto večji. Mladi danes zelo resno jemljajo tudi starševstvo. Zanima pa me tudi to, ali se je morda že v času nosečnosti pripraviti tudi na dojenje in kako? Zdaj, posebne priprave pravzaprav niso potrebne, dojke se same pripravljajo na dojenje, vendar pa so dokazali z raziskavami, da če se nosečnica izobrazi o dojenju in psihično pripravi, da bo dojila otroka, da je procent teh mamic potem pravzaprav višji procent uspešnejše poteka dojenje, če je na to pripravljena že v nosečnosti. Tako sem hotela povedati. In ko se enkrat rodi novo otroško življenje, je v navadi, bi lahko rekli, predvidevam, da se takoj po porodu novorojenčka položi materi v naročje. Predvidevam, da si tega želijo tudi vse mamice. Kakšne so vaše izkušnje? Zakaj je to tako pomembno in dobro? Ja, izredno pomembno je, da sta otrok in mama takoj po rojstvu otroka v kožnem stiku. Seveda, kadar je to mogoče, mi moramo vedeti, da so tudi situacije, ko porod ne poteka tako zelo dobro ali ko otrok ni sposoben tega kožnega stika. Ampak pri večini otrok pa je to možno. Ravno danes smo v porodnišnici začeli z izvajanjem ene raziskave, enega projekta, ki je bil odobren v UKC Mariboru, in raziskovali bomo vplive tega kožnega stika na mater in na otroka. V svetu je že davno znano, da je ta kožni stik prvi po rojstvu otroka dobrodejen tako za mamo kot za otroka. Kako pa kaj komentirate trditev, da lahko prav to kengurujčkanje oziroma stik koža na kožo, matera in novorojenček, da lahko to nadomesti inkubator in novorojenčka v kakšnem hudem primeru tudi oživi? Je to res ali je to bolj kakšen mit?
Zdaj, to je o živitvi, to vem, da smo na YouTubu gledali en filmček, ampak v resnici na tem temelji sedaj način nege novorojenih otrok, ki so ga uvedli v skandinavskih državah in v Kanadi. To je projekt Baby Friendly NICU, torej otroku prijazna intenzivna nega novorojenca. Ko so dejansko nadomestili inkubatorje z kengurujčkanjem. In zdaj je to delovanje nekje 5 let staro in imajo že prve rezultate in prve uspehe na tem področju in seveda poročajo v znanstvenih člankih, kakšne vplive ima to na otroka in na mamo. Torej, mi seveda imamo še vedno inkubatorje, ampak se trudimo, da tudi pri otrocih, ki potrebujejo inkubatorje, čim prej, čim je otrok stabilen, začnemo s kožnim stikom. In če morda lahko še na kratko opišete, če se najde kdo, ki ne ve točno, kako se izvajati kengurujčkanje, otroka se položi? Otroka se položi samo v plenici na golega, na materino golo oprsje, se pravi s trebuhom na prsni koš, pokrije otroka in ona dva bi naj bila vsaj 1 uro v tem položaju. Zakaj pa je pomembno, da mati že kar kmalu po rojstvu svojega otroka tudi prvič podoji? Glejte, ravno s tem kožnim stikom, ko so začeli to izvajati, se pravi, da so po porodu otroka takoj položili na materino naročje oziroma na prsni koš, so ugotovili, da normalen, zdrav novorojenček gre skozi 9 faz, različnih faz, se pravi spanja, sesanja, iskanja, različne faze svojih aktivnosti in šele v 8. fazi sam najde bradavico in se prisesa in se začne dojiti. Se pravi, on ima ta nagon v sebi in zna se začeti dojiti. Zakaj pa tudi sicer strokovnjaki tako zelo priporočate dojenje? Kateri so tisti blagodejni učinki za otroka, pa morda tudi za matero po porodu? Poglejte, če začnemo dojenju, ne bova danes gotove, ampak v resnici ne bi rada tako veliko. Dejstvo je, da je za naše mladiče, bom tako rekla, narava naredila hrano, to je materino mleko, ki poskrbi, da se otrok optimalno razvija naprej, ker ni dokončan. Ko se rodi, je še zelo nezrel, v marsikateri organski sistem ni dokončan in za vse, kar potrebuje, v začetku po urah natančno, potem po dnevih natančno, dobi v mleku svoje matere. Svoje poudarjam, zaradi tega, ker ni vseeno, katero mleko dobi. Vsaka ženska dela mleko natančno za njenega otroka, ki ima tudi nekatere epigenetske lastnosti in vpliva tudi na ekspresijo genov in skratka je dejansko vsa prihodnost otroka v tem mleku. Prednosti, seveda, vedno naštevamo tiste običajne prednosti, da je zaščita pred infektom, da ima noter esencialne maščobne kisline, ki sodelujejo v izgradnji možganov, ki najhitreje rastejo pri otroku, da se najlažje prebavlja in presnavlja, ampak nimava toliko časa, da bi naštevali, kaj vse je v materinem mleku,
To je živa tekočina, ki podobno kot kri, ki vsebuje, skozi odkrivajo nove in nove sestavine, ampak tam preko 200 sestavin, ki jih seveda nobeno drugo mleko ne more posnemati. Če bi mati dojila drugega otroka, postane ta otrok genetsko podoben njej. To upoštevajo, veste, v muslimanskem svetu. Tam se ne smejo poročiti tisti, ki jih je dojila ista mati. Tako da, to se zdaj jaz malo več s tem ukvarjam, moram reči, ker predavam o epigenetskem vplivu materinega mleka, ampak to so že bolj strokovne teme. Take strokovne teme, ja. Sicer pa začetek dojenja kot takega je verjetno mnogokrat tudi težak. Zakaj najpogosteje prihaja do težav, s katerimi se soočajo novopečene matere? In še to me zanima, ali jih vi, predvidevam, da spodbujate, da vseeno vztrajajo, da se potrudijo? Glejte, to je novo pravilo. In v našem svetu zdaj, v razvitem svetu, ko ne živimo v velikih skupnostih, ko si ena deklica ne more videti, kako njena mama doji, ali pa to znanje, veščina dojenja se je prekinila iz roda v rod, da bi to znanje prenašali, ravno zaradi tega, ker je tam v 80-ih letih nastala velika propaganda za umetno mleko in je marsikatera današnjih babic ni dojila, ne? In potem težko prenese to znanje na svojo hčerko. To bi čisto preprosto povedala. Ampak ženske pravzaprav, moram reči, zdaj, ko so v novorojencu prijazni bolnišnici skupaj z otrokom, še kar uspešno začnejo dojiti. Potem pa pride do takih sprememb, veste, fiziologija dojenja je takšna, da se mleka naredi vedno več. In zdaj vidim, jaz sem tudi laktacijski svetovalec za dojenje in velikokrat svetujem materam, zdaj vidim, da je največji problem tisti naval mleka, ko je mleka pravzaprav preveč in otrok krgolta in ga duši in odklanja dojenje. Skratka, številne pride do nekih preprek in kar je najbolj pomembno je, da se takrat mati obrne na svetovalca za laktacijo, da ji pravilno svetuje. Mimogrede, nam lahko zaupate, kje lahko mamice pridejo v stik s tovrstnimi svetovalci? Ja, jaz oblikujem spletno stran dojenje.org, kjer so našteti slovenski svetovalci za laktacijo. To so ljudje, ki so opravili zelo težek ameriški izpit, ki traja cel dopoldan, vsebuje 175 vprašanj in so se morali ti ljudje naučiti zelo veliko gradiva o dojenju in laktaciji. Da znajo potem res dobro svetovati. Ja. Koliko časa po porodu pa načeloma nastopi prvo mleko? Najprej je mlezivo? Ja. Mlezivo je v dojkah že v nosečnosti, že od 16. tedna nosečnosti naprej. In ko upadejo hormoni, ki vzdržujejo nosečnost, začnejo delovati hormoni, ki za laktacijo, bomo rekli preprosto. Torej, mlezivo je v dojkah. Ga je pa malo. Vsebuje številne snovi v malem paketku, ki jih potrebuje novorojenček. Mame ponavadi rečejo, saj nima mleka, saj bo lačen. V resnici prve dni otrok ne potrebuje ne vem kakšne hrane. Tistih nekaj kapljic, koliko posesa, je povsem dovolj. Navadno izgubi težo tam do 10%, 7 do 10, odvisno od tega, s koliko vode se je rodil. In
Potem pa nekje drugi do 4. dan, to je različno, nastane spodbuda, mora biti seveda sesanje pri dojkah, torej to prvo mleko imajo čisto vse ženske, brez izjeme. Potem pa je potrebno sesanje, da nastane prehodno mleko, to je več mleka, in mame so navadno takrat navdušene, ker otroček ni več tako siten, pa malo dlje zaspi in potem je mleka več in več in po mojih opazovanjih nekje med 10. in 20. dnem se naredi mleka za dvojčke. Zato imamo 2 dojki, jaz razlagam. V bistvu v naši živalski vrsti, bomo rekli, so dvojčki, niso tako redki, in v resnici se čujem pravzaprav več žensk, ki imajo preveč mleka, da bi imele premalo mleka, to je pravzaprav občutek, veliko imam. Veliko imam, ampak to zato, ker si stiskajo mleko iz dojke in ne morejo stisniti velike količine, ker je to žleza. Žleza, ki deluje na povpraševanje, tako recimo žleza slinovka v ustih, ko bomo videli hrano, se nam bo slina spustila, drugače pa slina, recimo po noči se sploh ne dela. Skratka, slina teče takrat, ko jo rabimo, ne? Ja. Ja, sicer pa že prej ste omenili naval mleka, verjetno vsaka mama ve, kdaj je prišel tisti naval mleka, kakšni so simptomi? Ja, navadno so dojke trše, napete, včasih tudi boleče, ampak moram reči, da tistih situacij, ko so bile zelo trde in ki so bile zelo moteče za mame, zelo malo zdaj vidimo. Ker dejansko ženske pristavljajo otroka, vi če pridete danes v porodnišnico, vi ja ne slišite nobenega joka. Ženske to instinktivno pristavljajo otroke in nimajo več takih strašnih navalov. Ja. V primeru, da pa se ženska vendarle ustraši, da je prišel naval mleka in ne ve, kako bi si pomagala, ali je pametno, da poseže po črpalki ali celo ročnem iztisu, ali bolje, da zadevo pusti? Ja, gledajte, če je tak strašen naval mleka, svetujemo, da si pred dojenjem mleko iz dojke najbolje ročno iztisne. To je najbolj prijazno do bradavic in da potem pristavi otroka. Če je zelo moteče, svetujemo tudi kakšne obkladke, tople obkladke pred dojenjem, hladne med obroki, kakšen topel tuš, da se mleko lažje sprošča, take stvari. Pa je na začetku priporočljivo, da morda mamice uporabijo tudi nastavke za dojenje, ki jih je moč kupiti v trgovini. Kakšno je vaše stališče? Narava ni dala nastavkov, ne? Zdaj se zelo veliko uporabljajo iz različnih razlogov. Nekaterim mamam je zelo boleče, ko otrok zagrabi bradavico. Boleče je predvsem takrat, kadar jo ne zagrabi dobro. Ne? To je vedno znak slabega pristavljanja. In nastavek je tak, veste, dojenje je neke vrste intimen odnos. In nastavek je tako, če bi se poljubljal preko celofana. To potem ne deluje dobro na te hormone, ki delajo mleko. Večkrat vidim večji zastoj v dojkah, tudi mastitisi pri uporabi nastavkov. Tako da mi jih svetujemo za kratkotrajno uporabo, kadar res ne gre drugače. Tako, že prej sem omenila, da boste lahko danes tudi vi, spoštovani gledalci in gledalke, moji gosti zastavili kakšno vprašanje na temo dojenja oziroma nege novorojenčka in telefonska številka 02 620 3737 je tista prava, na katero lahko pokličete in moja gostja vam bo vsekakor skušala odgovoriti na vaše vprašanje. Tako, mi dve pa če nadaljujeva. Zanima me, ali obstajajo neke splošne smernice, kako pogosto je potrebno dojiti novorojenca, so priporočljivi podoji na 2-3 ure, kako drugače. In tudi to me zanima, ali je kakšna smernica, kako dolgo naj bi trajal podoj.
Ali je bolje pustiti vse te informacije? Torej, vsak otrok je oseba zase. Takšen se še ni rodil. In on določa, kako bi se hranil. In najbolj sta na konju z mamico, če mama, ženske smo opremljene z intuicijo, lažje se emocionalno povežemo z otrokom. Torej, če mama zazna potrebe otroka in mu sledi. Nobenih ur ne priporočajo, nobenih minut, skratka, otrok ne zna na uro, jaz rečem mamam, najlepše gre dojenje takrat, kadar mamica sledi otroku. Kaj pa, ko dojenček nekoliko odraste, bi lahko rekli, da so razmaki med posameznimi podoji vedno daljši? Obstaja kakšno pravilo? Kdaj mislite? Recimo, ko je dojenček star 3 mesece, če ga primerjamo s tistimi začetnimi dnevi. Ni primerjave. Glejte, pri 3 mesecih se spet ene spremembe dogajajo. Pri 3 mesecih približno otrok začne zaznavati svojo okolico, ve, da je posebna oseba oziroma njegovi možgani to dojemajo. Prej sploh ni vedel. In se včasih zelo čudno odziva na to okolico. Tako da včasih imajo ženske takrat tudi problem z dojenjem, ker se otrok tako hitro vznemiri ob vsakem zvoku, ob recimo, če pride sorojenec v sobo, pa nekaj govori, on prekine dojenje. Skratka, otroci so radovedni in takrat postanejo in imajo z tega stališča nekatere mame takrat težave. Tako da jim premalo popijejo, premalo. Rabi spet svoj mir. Pravzaprav ne bi rekla, da je kakšno pravilo. Nekateri otroci so tudi že prej zelo, imajo lep ritem, bi rekla, lahko bi tudi po uri gledal, kak lep ritem imajo, drugi pač ne. Drugi so malo bolj, bi rekla, se hitreje vznemirijo, ne? Kaj pa menite o dojenju po noči? Je potrebno otroke zbujati in jim ponujati hrano, ali bodo oni zbudili nas svojim jokom, če bodo lačni? Prvi mesec se navadno morajo še po noči dojiti. Zdaj, če so kakšni zaspančki ali pa kakšni manjši otroci, ki se ne zbujajo, se moramo mi njih zbuditi. Če pa so donošeni primerno težki otroci, pa navadno oni zbujajo mamice. Moramo vedeti, da prvi mesec, nekako 3 tedne otrok rabi, da dojame, kdaj je dan, kdaj je noč, prišuje iz teme in pravzaprav ne loči, noč je pravzaprav njegov dan, bomo rekli. Tako da, če mu mamica lahko sledi dobro, če pa se ne zbudi celo noč, pa je treba si uro nastaviti. Kakšna pa naj bo prehrana matere v času dojenja? Ali lahko je vse, kar ji zapaše? Tako. Veliko mitov obstaja, kaj vse ne bi smela doječa mati jesti. O tem sem tudi že večkrat kakšen članek napisala. Torej, načelno lahko mati je vse, kar ustreza njenemu telesu, ni nobenih omejitev, od tega, kar poje, pride v njeno mleko samo okus. Na podlagi tega okusa se razvija okus pri otroku. Zato je tudi zelo važno, da ona je raznoliko, da bo tudi otrok kasneje, tega okusa se pa spomnim, to mi je pa domače, raznoliko jedo. Kako pa je, kaj z gibanjem matere po porodu? Kdaj je pravi čas, da se mame odpravijo na rekreacijo in koliko športa je dovoljeno v času dojenja? Ni nekih velikih omejitev, kakšnih pretiravanj ni treba. Seveda, če je mama bila prej športnica, lahko postopno
začne spet rekreirati, če je bila tega vajena. Ne pa, da bo neka, ki ni bila športnica, začela utrujati svoje telo. Tako da zmerna rekreacija se priporoča. Ja. Ali nam lahko razkrijete kakšne trike za povečanje laktacije? Obstajajo? Za več mleka je potrebno samo pogosteje pristavljati. Tako da ni nobene super hrane oziroma tekočin, obstajajo ki bi spodbujale? neki čajčki, pa recimo neka hrana, ki naj bi delovala, laktogogi se temu reče, so opisani. Samo na tem področju ni znanstvenih raziskav, tako da bi težko rekla, da kaj zdaj točno deluje. Sicer pa vem, da se mnoge matere večkrat sprašujejo, ali imajo dovolj mleka, ali so njihovi otroci siti. Kaj vi menite, kako lahko to preverijo? Ja, glejte, najlažje preverijo na zadovoljstvo otroka. Če je otrok zadovoljen, potem dobro je, da pogledajo, kolikokrat odvaja urin in kolikokrat je pokakan. Torej, če ima vsaj 6 mokrih plenic v 24 urah, je dobro hidriran. Če je zadovoljen, morajo biti tudi one zadovoljne. Smo pa mi zdaj tako usmerjeni, posebej kakšne intelektualke, v to, da bi rade zmerile, koliko otrok popije na nek način, hočejo imeti številke, mililitre, grame in take stvari. Kar je recimo dvorezen meč. Potem si začnejo zbrizgavati mleko, da lahko zmerijo količino, ki jo bodo dale po steklenički otroku. Na ta način dobijo iz dojke pravzaprav večinoma mleko z manj maščobe in maščoba se odlaga tudi na steklenički in na dudi, tako da je nevarnost, da bo ta otrok užival posneto mleko in ne bo zadovoljen. Veste, tisto najbolj mastno, najbolj slastno je na koncu podoja, ko otrok zgleda, kot da se samo carta na dojki. Ja? Ja, to si je vredno zapomniti. Tako, telefonska številka 02 620 3737 pa je tista, na kateri vas pričakujemo, če se vam porodi kakšno vprašanje. Tako, mene pa zanima še tole, koliko časa strokovnjaki priporočate polno dojenje? Mi rečemo temu izključno dojenje. Izključno dojenje? Izključno dojenje se priporoča 6 mesecev. Nekje okrog 6. meseca je otrok zrel za dopolnilno hrano, se pravi za gosto hrano. In to tudi pokaže. Zdaj smo izdali knjigo pri UNICEF-u, naj otrok pokaže pot, škoda je nisem s sabo prinesla, torej kako se uvaja čvrsta hrana pri otroku. Namreč otrok se hrani sam z koščki čvrste hrane. Takrat zna že sedeti, takrat zna tudi nositi, vsako stvar nese v usta in to je pravzaprav narava pripravlja, da se naprej hrani z hrano, ki je v tej starosti primerna. Kako dolgo pa sicer še priporočate dojenje ob že uvajani tudi gosti prehrani? Ja. To uvajanje goste prehrane gre ob dojenju. Torej, ne daš otroku, ko se zbudi in je lačen, ne vem, sadne kašice, ki je pol manj kalorična in pol manj prijetna za jesti. Torej, otrok se najprej podoji in je čvrsto hrano, torej sam na stolčku, kot da bi se igral, kot da bi se z igračami igral, si nosi v usta in ne moramo pričakovati, da bo prej, ko pri 7 mesecih morda znal kaj dobro pojesti. Ja. Torej, vmes je še vedno dojenje in potem pa postopno otrok vedno manj zahteva dojenje. Ampak seveda
priporočljivo je, da se doji 2 leti. Kaj pa ta čvrsta hrana, ki ste jo omenili, s katerimi živili je dobro začeti najprej? Je to kakšno sadje, zelenjava? To naj bo družinska hrana. To, kar skuhate, nič posebej. To, kar skuhate za sebe, date koščke otroku. In potem nič to, kar steče. kompliciranega. Ja. Odlično. No, priporočam, naj otrok izbere pot, priporočam, da si tiste, ki so na tem, morda nabavijo ali pridobijo to knjigo. Odlično. Morda še beseda o mastitisu, zakaj pravzaprav gre, kdaj se pojavi ta težava in kakšne skrbi vse prinese? Ja. Dostikrat je mastitis posledica zastoja v dojkah. To je dejansko stres. Zdaj povezujejo mastitis čist z drugimi stvarmi, kot smo se mi v začetku učili. Veste? Gre za stres, ki spremeni črevesno floro, se pravi mikrobioto v maminem črevesju. Namreč obstaja, ne vem, to je pač ne tako splošno znano, obstaja enteromamarni pretok bakterij. Torej, bakterije iz maminega črevesja se preko krvi prenesejo v mlečno žlezo in se tam izločajo. Namen tega je, da bi se otrokovo črevo poselilo z temi bakterijami, ki jih ima mama. In ob stresu se poruši normalna mikroflora v maminem črevesju in takrat pridejo patološke bakterije tudi v mamino mlečno žlezo in naredijo vnetje. In kako lahko ukrepamo ob takšnem vnetju? Si ga lahko kako olajšamo doma ali je nujen obisk? Običajno se zdravi mastitis, torej to je vnetje dojke ob zelo povišani vročini, več kot en dan in splošnem slabem počutju, tako kot pri gripi, se zdravi z antibiotiki. Takrat navadno ženska obišče ginekologa in ta ji predpiše antibiotike. Dobro je, če ob tem jemlje še kakšne probiotike. Dobro je, da se, kaj bomo naredili proti stresu, spočije, pije dovolj tekočine, tako če si bolan za gripo, skratka, okrepiti moraš svojo imunost. Kakšna pa naj bo nega dojk v primeru mastitisa? Je potrebno kaj posebnega ali ni? Običajna nega, da bi zdaj svetujemo obkladke. Mrzle ali tople? Ja, odvisno. Nekaterim ženskam zelo ustreza toplo, medtem ko druge prisegajo na mrzlo. Jaz mislim, da je odvisno od faze mastitisa, kdaj jim paše toplo in kdaj mrzlo. Tako da je najbolje, da poslušajo svoje telo in tako tudi ravnajo. Ja, če se vrneva v čas, takoj po porodu, zanima me, kakšno je vaše stališče do sobivanja matere in otroka že v porodnišnici. Rooming in se to imenuje. Ja. To izvajate tudi v vaši mariborski porodnišnici. Ja. Kako dolgo že? Mariborska porodnišnica je leta 1999 postala novorojencu prijazna in po teh 10 korakih, ki so predpisani za novorojencu prijazne porodnišnice, med njimi je tudi sobivanje, torej rooming in, da sta mati in otrok 24 ur skupaj. Na ta način smo novorojencu prijazni, se pravi, mama ima možnost slediti otrokovi želji. Saj nismo drugače neprijazni, ampak v resnici je bil ta ukrep potreben, da je bilo možno dojenje po želji otroka. Sicer pa v tem času, ko so hospitalizirane mamice in novorojenčki, v tem času se tudi strokovno osebje jim posveča, pomaga pri negi, tudi pri rokovanju novorojenčka. Vse se počne preko medenice, če se ne motim. Pri handlingu, obračanje pa te stvari. Zakaj je to pomembno?
Za normalen gibalni razvoj, bomo rekli, za spodbudo gibalnega razvoja. V resnici je naše osebje vedno bolj izobraženo, številne tečaje so dali nekateri skozi in moram reči, da žal pa je mamica zdaj 2 dni v porodnišnici po normalnem porodu in težko je stlačiti vse to znanje, ki bi ga morala osvojiti v ta 2 dni. Ne? To je res. Kaj pa sicer, ali razmišljate, da bi morda omogočili tudi kakšno sobo, v kateri bi lahko zraven mamic in novorojenčkov v tem času bivali tudi očetje? Ja, tudi tako postopamo včasih, veste. Omogočimo v kakih situacijah, recimo, ali je mamica tako nebogljena, da težko neguje, omogočimo bivanje tudi očetu. Potem, recimo, če imajo dvojčke, naredimo to izjemo, čeprav nekih pravih pravil glede tega še nimamo, ne? Res je naša porodnišnica kar zelo zapolnjena in preprosto fizično ni prostora, da bi take stvari izvajali. Ja. Če dojenje v porodnišnici nikakor ne steče, ali potem pač pride do tistega trenutka, ko mora otrok dobiti dodatek oziroma nadomestno mleko po flaški, ali ravnate kako drugače? Mi se trudimo, da vsi dodatki, ki jih otrok dobi v obliki nadomestnega mleka, so predpisani na temperaturnem listu, tako kot zdravilo. Ja? In v primeru, ko zdravniki, pediatri ocenimo, da otrok to potrebuje, seveda to predpišemo, skušamo pa dajati nadomestno mleko na druge načine, kot je steklenička, da otroku ne bi povzročili sesalne zmede, da bi potem ne bi znal več prijeti bradavic. In kakšni so še ti načini? Ja, mi uporabljamo brizgalke, tiste, ki so brizgalke za dajanje injekcij, bomo rekli, ne? Ja. Pri vseh otrocih v intenzivni negi. Drugače pa svetujejo se žličke, svetujejo se majhni kozački, več načinov je, kako se lahko. Novorojenci zelo lepo pijejo po kozarcu. Pa v primeru, da slučajno dojenje takoj ne steče, ali to pomeni, da je zgodba povsem izgubljena, ali je še kaj obetavnega? Še veliko časa je. Kadarkoli začneta, je pravi čas, tudi če je to po 2 mesecih. Tudi matere, ki posvojijo otroke, lahko dojijo. Torej, naredi se mleko. Mleko se dela pravzaprav hormoni, ki vzdržujejo laktacijo, se izločajo v žlezi hipofizi, ki leži v možganih. Se pravi, mleko se dela v možganih in ni razloga, da se ne bi začelo delati. Imeli smo tudi gospo, ki je najprej se odločila za posvojitev otroka, potem pa se je premislila, pa je želela dojiti. Smo jo hospitalizirali in je začela dojiti. Tako da tudi otroci, ki so recimo dolgo časa zdravljeni v intenzivni negi, se potem lahko navadijo dojenja. Ja. Torej, če je le volja, je tudi pot do tega uspeha. Pa pomoč mora biti v teh primerih. Strokovna pomoč. To niso enostavne situacije. Ne gre kar tak. Taka ženska rabi strokovno pomoč, seveda pa sama mora imeti voljo. Ne? In potem tudi od osebja dobi to strokovno pomoč, tako da lahko že v porodnišnici veliko naredite skupaj. Zanima pa me tudi to, katere preiskave morda še opravite pri novorojenčku v času te kratke hospitalizacije, ki traja torej po novem le 2 dneva. Kaj pa v primeru carskega reza, je nekoliko daljša? Ja, 4 dni. Ja, 4 dni. Vi mislite... Verjetno je potrebno otroka tudi večkrat pregledati, ga opazovati. Kaj je res pomembno? Ja, to je uzakonjeno v uradnem listu, takozvani preventivni program pri novorojencu, ki vsebuje nekatere postopke,
preglede in zdaj, če vse je tudi opisano v tej knjižici, vsak otrok je vsaj 2-krat pregledan od specialista, pediatra, neonatologa. To smo pač usmerjeni pediatri za zdravljenje in oskrbo novorojencev. In potem preventivni program vključuje tudi vitamin K takoj po rojstvu, potem ene kapljice za oči, ki preprečujejo vnetje z gonorejo, očesno vnetje povzročeno od gonoreje. Potem imamo presejalne teste, se pravi, da vzamemo kri za 2 bolezni, ki povzročata slaboumnost, če nista zdravljeni. Če pa jih pravi čas odkrijemo, pa so ti otroci zdravljeni in se normalno razvijajo. Tako da tu vzamemo par kapljic krvi. Potem že od leta 1988 v porodnišnici Maribor izvajamo preventivni presejanje, ultrazvočno presejanje za kolke. Torej iščemo prirojene nepravilnosti na kolkih, to je ultrazvočni pregled. Zdaj v zadnjem času tudi izvajamo presvetlitev oči z oftalmološko svetilko, presvetlimo oči, da iščemo prirojene napake na očesu. Potem delamo pulzoksimetrijo, to je testiramo preskrbo s kisikom na udih in s tem odkrivamo skrite srčne napake. Skratka, vse naše delo v tem kratkem času je usmerjeno v to, da iščemo tiste prirojene napake, ki bi jih lahko hitro popravili oziroma otrokom hitro pomagali. Pozabila sem še slušni screening, to smo tudi prvi začeli v Mariboru delati, med prvimi v Evropi, torej iščemo otroke, ki bi se rodili prirojeno naglušni. Tako da je kar velik nabor teh preiskav, ki jih počnete v izogib kasnejšim težavam in posledicam. Tako, to je presejanje, to je pepelkino delo, jaz rečem, veste, ki je pač rutina, ponavljajoče, ampak prinaša zelo veliko zadovoljstvo, če lahko pomagaš kakšnemu otroku. Pa se pogosto zgodi, da odkrijete kakšne težave in potem seveda tudi hitro ukrepate? Zdaj vse te situacije imajo svojo incidenco, rečemo, nepogostnost. Tako recimo za kolke je nepravilnosti nekje 1-2%, za sluh 1-2 na 1000, za recimo to, ko delamo za ko jemljemo kri, to je več 1000 otrok zdravih, pa potem eden bolan, ampak različna je incidenca pri vseh teh situacijah. Tako, v naši oddaji Halo zdravnik nocoj torej govorimo o dojenju, o negi novorojenčka. Z menoj v studiu je gospa primarika Andreja Tekavc-Golob iz oddelka za neonatologijo Univerzitetnega kliničnega centra Maribor. In tudi vi, ki ste se nam morda pravkar pridružili, če imate kakšno osebno vprašanje, težavo, bi radi karkoli izvedeli na to temo, nas seveda lahko pokličete v studio na telefonsko številko 02 620 3737, lahko zastavite vprašanje in vsekakor vam bomo skušali postreči s pravim strokovnim odgovorom. Če pa se midve morda ustaviva še pri zlatenici, pri novorojenčkih, to verjetno ni tako redek pojav. Zakaj pravzaprav gre in kako se kaže? Ja. Zlatenica, že ime pove, se kaže z rumeno obarvanostjo kože in vidnih sluznic in jo ima večina novorojencev. Povzročajo bilirubin, to je barvilo, ki nastane iz razpadlih rdečih krvničk. Zlatenica pri novorojencu je normalen pojav, do neke mere. Narava je dala bilirubin, ki deluje
v otrokovem telesu kot zelo močan antioksidant. Ker namreč otrok pride iz okolja z malo kisika v maternici, v okolje z veliko kisika zunaj maternice. In je ta antioksidant potreben, da zaščiti njegove celice pred propadom. Torej, bilirubin je zelo koristna stvar. Preden so to ugotovili, so pa ugotovili škodljivosti bilirubina. Dosti prej smo vedeli za škodljivosti, kot pa za koristnosti. Se pravi, v neki zmerni količini je v redu. Mi pa potem iščemo situacije, ko je tega bilirubina preveč, ker namreč, če ga je preveč, se kopiči v nekaterih celicah v možganih in trajno poškoduje tisti dele možganov. Tako da mi, neonatologi, tega vsekakor ne dovolimo, imamo strašne razpredelnice in tabele, kdaj moramo uvesti fototerapijo. Namreč zdravi se zlatenica večinoma z fototerapijo, ko mi pomagamo odstranjevati bilirubin, tisti, ki je prisoten na koži, se na ta način hitreje lahko izloča iz telesa. Fototerapija je pravzaprav obsevanje z delom sončne svetlobe. Otrok mora biti gol, oči so pokrite. In fototerapija je dostikrat razlog, da mora mama ostati še kakšen dan več v porodnišnici in to je pravzaprav tisto, kar jo najbolj prizadene, da ne more domov. Hudih zlatenic imamo vse manj, pri zelo hudi zlatenici je včasih potrebno tudi izmenjati kri, izmenjalna transfuzija, ampak zelo redko zdaj že to delamo, ker imamo dobre fotoluči in tudi dobre pokazatelje zlatenice. Imamo transkutani bilirubinometer, kar pomeni, da mi samo z dotikom po kože vidimo, kakšna je vrednost bilirubina. Tako da nam je to že orientacija in ni treba vedno vzeti kri, da bi določili bilirubin. Ali po vaših izkušnjah drži, da je prav 3. dan po porodu tisti, ki je za matere izredno čustveno naporen? Ja. Sama sem ga izkusila, v mojem primeru je držal. Kaj boste pa rekli vi? Mojem tudi. Tudi. 3. dan po porodu pravijo, da se menjajo hormoni in je materino razpoloženje najbolj črno, bomo rekli. In zato je tak neprimeren dan za odpust iz porodnišnice. Zaradi tega, ker otrok ima najnižjo težo. Zlatenica se pojavi. Ne veš, v katero smer bo šla. Mama čustveno razrvana, če še ni dobila več mleka, tudi zelo nesigurna, kako bo hranila svojega otroka. Skratka, ta dan vidijo ženske večinoma vse črno, čez nekaj ur ali pa naslednji dan pa je vse spet v redu. Tako da malo se lahko zgovarjamo na hormone v tem primeru. Pa seveda. Ja, to je sicer resna tema, se veliko mamic spopada z različnimi strahovi, so premalo samozavestne, jih je strah, kako bo to zdaj, ko je v njihovo življenje prišel otrok, ali bodo zmogle ga nahraniti, skrbeti zanj? Ne bi rekla, da je to veliko. Rekla bi, da so to normalni strahovi kot v vsaki situaciji v življenju, ki je nova. Veste, kamorkoli pravzaprav greš prvič, imaš neke pomisleke, strahove, predsodke, vse sorte se nabere, ko pa to drugič počneš, pa je že lažje. Je že lažje, ne? Ja. Nocoj zelo veliko govoriva o mamicah, novorojenčkih, pa mislim, da je prav, da omeniva tudi očete in partnerje. Kakšna je, kaj je njihova vloga v teh prvih dneh? So lahko veliko oporo, pomoč? Večinoma vidim, da so v pomoč. Jaz sem še iz tistih časov, ko očetje niso bili pri porodu in ko smo pač zagovarjali to, da bi bilo
prav, da so pri porodu, da bi bilo prav, da grejo v šolo za starše. In v začetku smo imeli tudi kar velike komedije s temi očeti, ko so bili bolj občutljivi, pa so recimo niso prenesli tega, kar se dogaja pri porodu ali pa kaj takega. Zdaj pa so, moram reči, te partnerji po veliki večini, zelo veliki večini, v zelo dobro oporo ženskam. Ja. In ko se mlada družina po nekaj dneh odpravi iz porodnišnice v zavetje svojega doma, kakšni so vaši napotki, kako začeti na novo? Poslušati otroka, se ravnati po njegovih potrebah? Ja. Ne vem, v teh letih sem se izoblikovala eno mnenje, da je za prvi dan je zelo stresen, veste. Ko pridejo domov, otrok v bistvu čuti spremembo okolja. Je lahko, različno se obnašajo. Eni so zelo sitni in mama dobi takoj občutek, da nima dovolj mleka, eni pa kar spijo celi dan. Tisti dan bi bilo prav, da je družina sama. Da se uravnovesi ta energija doma, da si malo znajo orientirati z novim družinskim članom in tudi potem, dokler se res ne čutijo pripravljeni, naj ne sprejemajo obiskov. Naj pride na obisk samo osebe, ki naredijo kaj v gospodinjstvu. Tak jim rečem. Veste? Zato, ker vse, kar pride, nekdo drug pride, treba kavo skuhati, treba pospraviti, treba, ne vem, tak si predstavlja. In potem je na vrsti, otrok se joče, kaj pa ne zdaj naredim, pa malo prej je jedu, pa ne bomo, ne. Ne moreš slediti otroku, če imaš druge opravke. To je res. Že prej ste nekako omenili dojenčke za spančke, če jim lahko tako rečem. Nekateri bi res kar spali in spali. Ali obstaja kakšen trik, kako jih vendarle prebuditi? Običajno jih začnemo previjati ali kaj takega. Ali pa dvigneš otroka, pa se morda že prebudi. Kaj pa dodajanje glukoze? To pa ne. To pa ne. Glukoza to poveča zlatenica. Je dosti manj kalorična kot mleko, zaradi tega lahko otrok hujša, tako da ni razlogov. In ko smo že ravno pri hujšanju, teži, kakorkoli obrnemo, ali je dobro, da novorojenčka redno tehtamo po prihodu iz porodnišnice, ali to ni potrebno? Sploh ni potrebno, sploh pa se mi zdi škodljivo tehtanje pred in po podoju, ker znanstveniki so dokazali, da ne odraža tega, koliko otrok pojedo. In potem, veste, povečajo frustracijo. Ta ženska mora misliti, je zdaj dovolj, ni dovolj, zle pa niso zadovoljne, da je dovolj, ne? Če nas v resnici skrbi otrokovo napredovanje, bi svetovala, da se tehta vsak dan ob določenem času, v enakih pogojih, enako oblečen ali pa slečen in bi naj pridobil 15 do 30 gramov dnevno. Sicer pa družine kmalu po prihodu iz porodnišnice obišče tudi patronažna služba. Patronažna služba že nekako v času materine in novorojenčkove hospitalizacije pridobi podatke, da sama potrka na dom, če sem pravilno obveščena. Mi imamo v Mariboru izjemno situacijo, da imamo njihovo predstavnico, ki obišče porodnišnico in obišče tudi vsako mamico pred odpustom in zbere vse podatke. Potem pa ji podatke ob odpustu posredujemo na posebnih kartonih in tu imamo zelo dobre povezave s patronažno službo, tako da oni v resnici dobijo iz porodnišnice vse potrebne podatke. Obiščejo novorojenca glede po svoji presoji, ampak prvi obisk je vedno naslednji dan po odpustu, kar je tudi izjema v Sloveniji, veste. Ni povsod tako.
Smo lahko hvaležni za ta Ja, privilegij. zelo dobro imamo, ja. Ja, sicer pa prvo kopanje je povezano s celjenjem popka. Kdaj nastopi čas za to? Verjetno je takrat zraven patronažna sestra. Ja, oni to, ko je popek za celjem, prvič patronažna sestra skopa otrok. Glede na aktualen zimski letni čas in nizke temperature, ki so zunaj, pa me zanima, kakšen nasvet, kako v teh razmerah obleči novorojenčka in koliko stopinj naj bo v stanovanju, da ne bo ne prevroče in ne prehladno. Hvala vam za to vprašanje. Zaradi tega, ker sem v teh mesecih dobila kar nekaj klicev, ker so imeli otroci vročino, pa tudi nekaj smo jih dobili v ambulanto, ki so bili malo ohlajeni. Torej, problem novorojenčka je, da slabo regulira telesno temperaturo. Ni sposoben drgetati, ni sposoben se potiti nekako 3 do 4 tedne. In v tistem času moramo mi skrbeti za njegovo stabilno temperaturo. Zato tudi ni primerno, da v tem času hodi ven. Tudi poleti ne, ja? Ker mora vsakokrat on se prilagajati novemu okolju, kar njegovo telo zelo različno doživlja. Eni potem preveč spijo, drugi se ohladijo in tako dalje, ali pa se grejejo. Torej, zdaj so naši novorojenci oblečeni v 2 dolga rokava, ne? Zakaj je to točno, ali so to bodi, ali so srajčke, je pravzaprav vseeno. Neke hlačke in pa imajo neke tople zokenčke, torej periferija, rokice in nogice se hitro ohladijo. Primerna temperatura v prostoru je nekje do 22 stopinj. Zaradi dihal, veste, ker se dihala preveč izsušijo. In pa, če je pretoplo, se otroček pregreva in dobi vročino. In spet ni v redu. Ja. Glejte, meni je ostalo še toliko vprašanj in toliko nepovedanega, tako da srčno upam, da se boste lahko še kdaj odzvali našemu povabilu, ker bi vas z veseljem gostila še v kateri izmed naših oddaj. Hvala lepa. Hvala. Tako, zelo hitro je minila ura našega skupnega druženja, ko smo izvedeli vse in še več o dojenju ter negi novorojenčka. Mnoge koristne informacije na to temo nam je podala gospa primarika Andreja Tekavc-Golob, doktorica medicine, specialistka pediatrije z oddelka za neonatologijo UKC Maribor. Bodite z nami tudi prihodnji četrtek ob 21. ko se bomo poglobili v značilnosti hiperkinetične motnje in samopoškodovalnega vedenja pri otrocih in mladostnikih. Z nami bo specialistka pedopsihiatrije iz UKC Maribor, docentka doktorica Hojka Gregorič-Kumprščak, doktorica medicine. Veselim se vaše družbe in novih zdravstvenih spoznanj. Lahko noč!